Direktor reprezentanc, vseh reprezentanc na nogometni zvezi Slovenije, Miran Pavlin, ste že podoživeli, absorbirali uspeh, ki ga je z uvrstitvijo članska reprezentanca na Evropsko prvenstvo dodelila tudi nogometni zvezi. Ja, seveda, podoživeti to je nekaj najlepšega, čas se odmika, vsak dan je občutek lepši. Bilo je pa težko, seveda, ker to štiletno obdobje, kar smo skupaj na nogometni zvezi, je bilo kar trnavo, tako da je ta uspeh na koncu seveda zasluga je predvsem igralcev in selektorja, ampak na koncu cela nogometna zveza slavi z njimi, ker tudi za nas je neko obdobje, ki pač ta uspeh zaznamuje vse na nogometni zvezi. Zadnja leta niso bila najenostavnejše, omenjate zadnje 4 leta, pa selektorjev mandat 5 let na klopi Slovenije, na koncu pa uspeh, ki ga je potreboval ne samo slovenski nogomet, tudi za še večjo afirmacijo UEFI in FIFI, slovenska nogometna zveza. Absolutno, ker mi smo pač dvomilijonski narod in ni normalno, da bi bili na vsakem velikem tekmovanju, svetovnem ali evropskem prvenstvu, tako da 24 let čakanja za evropsko prvenstvo je pa mal dolga tudi za naš narod, tako da so verjetno tudi vsi naši navijači komaj čakali, da se uvrstimo in afirmacija seveda dodatna, absolutno, tudi za nogometno zvezo. Vsi nas bojo še bolj resno imali kot nas zdaj, čeprav imamo predsednika UEFE in od takrat smo Slovenci, imamo malo lažjo pot v določenih sferah nogometnih, tako da ja, absolutno veseli. V tej skupini, ko se je zaključovalo z Dansko, Finsko, ki je že prej spadla Severno Irsko, potem zadnji tekmec Kazahstan, kakšen je bil teden priprav, razmišljanja, poskus zmage, tudi vas organizatorjev nogometne zveze, tako kot tudi strokovnega štaba, že v Kebenhavnu, pa potem po boljši igri je verjetno breme padlo z ramen po uspehu proti Kazahstanu. Mi smo imeli eno po finskem porazu v Helsinkih, smo imeli potem kar nekaj, predvsem dve težki tekmi doma s Finsko, ki jo mora zmagati, potem pa v Belfastu, kjer ne sme zgubiti. In to sta bile že zelo težki tekmi, sploh da pridemo v pozicijo zadnjih dveh tekem, da lahko sami odločimo vse. Na Dansko smo šli seveda na zmago, ker neodločen izid nam ne bi odgovarjal skoraj nič, ne? Razen mogoče boljšega občutka. Tako da tam na Danskem smo videli malo tudi mogoče naše limite, ker Danci so bili na tej tekmi boljši, zasluženo zmagali, ampak Danci tako, ko so zgledali in če bi tako igrali vsako tekmo, bi bili blizu četrtfinale, polfinale evropskega prvenstva, tako da se je potem strokovni štab odločil, že se je malo videli med tekmo, da se glavni igralci malo zamejo ven in potem koncentracija pade na Kazahstan, ker je bilo seveda težko, ker je to velik psihičen napor tudi, ne? Ker ti moraš zmagati ali pa ne zgubiti in seveda pridemo tudi v situacijo, tako smo prišli na začetek drugega polčasa, da vsi skupaj malo trepetamo, ampak na koncu nam je uspelo. Govorili ste o junijskem porazu na Finskem, pa potem septembrskem in oktobrskem uspehu proti Finski doma, pa v Belfastu proti Severni Irski. Razmišljanje o tej skupini, enakovredna skupina, neprezahtevna skupina, tekmovalna skupina, že od začetka, že od žreba, cilj je uvrstitev na evropsko prvenstvo in cilj je, ko je vmes še zahtevna pot, ni kar tako v teoriji lahko uresničiti. Seveda ne, predvsem Danska, ko smo dobili ta žreb, vsi so rekli, da je dost lahka skupina, ampak vemo točno, da Danci imajo vrhunske igralce in na koncu je bila Danska tudi prva, čeprav smo imeli mi isto točk. Finska je vedno nepredvidljiva, Severna Irska, z njimi smo imeli grozen izkupiček, če se spomnite v preteklosti, nobeni pričakov Kazahstana, da je tok napredval, tako da je bila tako res tekmovalna skupina, tako da se je lahko zgodil in v eno in v drugo strani. In zato smo še toliko bolj veseli, da smo mi pač tisti, ki smo med potniki na evropsko prvenstvo.
Ste podoživljali po 24 letih uspeh te generacije, ste se predstavili v športno opremo, razmišljali, kako je bilo takrat, povsem drugače, ampak veselje verjetno podobno zamikom četrt stoletja, jasno, pa za drugo generacijo nogometašev. Predvsem vem, kako se igralci počutijo po tekem, kakšen je to občutek in ta občutek je res fajn doživeti in jaz sem zelo prvošen, da so to doživeli, ker igrati za svojo reprezentanco ali pa doseže, da greš na evropsko prvenstvo, pa pol igrati na evropskem prvenstvu, mislim, da za vsakega profesionalca je to više karijere. Kako je bilo v nogometni zvezi junija lani po porazu v Srbiji v Ligi narodov, pa potem dobra, odlična tekma na Norveškem brez zmagovalca, ko je zbolel selektor Matjaž Kek? V medijih smo razmišljali, da je bil takrat eden od klikov te generacije nogometašev. Kakšno delo ste takrat imeli na zvezi? Ja, zgleda, da se morajo taki dogodki dogoditi, da lahko potem nekaj, če dobro delaš, nekaj tudi pol do konca narediš ali pa doživiš. In to je bil siguran ključni moment te generacije. Ker takrat, verjetno v Beogradu, smo bili na eni najnižjih točk in v Oslu so potem igralci dokazali, oziroma tudi sam sebi dokazali, da so zmožni igrati proti najboljšem Haalandu, Odegaardu in celi ekipi Norveške, ki je odlična in odigrali tisto tekmo nič proti nič in takrat so oni se zavedali, da lahko in potem mislim, da od 14 tekem smo samo eno zgubili in to je ta samozavest, ki jo vsak igralec potrebuje. Vmes poraz proti Finski v Helsinkih, pa še enkrat na severu Evrope proti Danski ob koncu teh kvalifikacij, so se takrat Keku, ko je bil uspešen preostali del strokovnega štaba, govorim o juniju lani, kaj zapirala vrata selektorja slovenske članske reprezentance? Ne. To je bilo pač dogovorjeno vse tako, kaj ste vsi več ali manj dobili informacije iz nogometne zveze, tako da on je vedno verjel v te fante in jih je tudi dost dobro kontroliral in te fanti so potem tudi selektorju verjeli in na koncu rezultat je bil na igrišču in evropsko prvenstvo, ki je pač zasluga fantom in selektorju. V soboto bo žreb v Hamburgu za skupine na evropskem prvenstvu za te predkvalifikacijske skupine. Slovenske želje so seveda različne, odvisno od potovanj, od tekmovalnosti skupine, ampak slovenske reprezentance prihaja, da člani te generacije, tretje ali kako bi jim dali ime, ne bodo samo sodelovali, ampak tekmovali. Ma ne, vse, če se uvrstiš na evropsko prvenstvo, pol imaš kvaliteto, da tam tudi lahko igraš. In zdaj s 24 ekipami je vsem možnost kot tretji, da lahko napreduješ. In če imamo malo sreče v žrebu, v drugem bobnu in v četrtem lahko dobimo enakovrednega nasprotnika Sloveniji. In potem je vse mogoče. In če se uvrstimo med 16, je to še en mejnik slovenskega nogometa. Selektor Kek je imel pogodbo do konca teh kvalifikacij, seveda s tem, da bo Slovenijo vodil tudi na evropskem prvenstvu. So bili že kakšni pogovori za naprej o podaljšanju, o pogodbah, kakorkoli že? Mislim, da ne. Vse skupaj je en kupenega pričakovanja za evropsko prvenstvo in se s tem stvarmi nobeden od nas ne obada. Tako da smo vsi veseli, kaj se bo zgodilo naslednjih 6 mesecev in polni pričakovanj. Kako gledate tudi o tistem drugem segmentu, ko sva pregovorila po letu in pol po tekmi v Beogradu, da je Kek še v začetni enajsterici za dokončni uspeh potem še iskal nekatere igralce, zamenjal 3 standardne igralce v reprezentanci, nekaj podobnega pri njem že v prvem mandatu, ko je potem kasneje najdel tisti defenzivni del zvezne vrste? Ja, to je njegova kvaliteta, da takrat, ko pač mogoče ne gre najboljš, da proba nekaj zamenjati, proba iskati boljše in na koncu itak rezultat pove, ali si izbral dobro ali ne in če se vršiš na evropsko prvenstvo, je naredil vse prav, tako da čestitke. Kako bo z finančno injekcijo nogometni zvezi Slovenije za ta športni del, za porazdelitev vsega tega, ne samo za člansko reprezentanco, brško ne boš došla sredstva tudi v preostale reprezentančne pogone? Ma ja, to so lepe stvari, mislim, lepe skrbi, tako da na nogometni zvezi,
kar se denarja tiče, financ. Je zelo transparentno, tako da predsednik in generalni to znata zelo lepo razdeliti oziroma zelo lepo tudi investirati v kakšne stvari in ta denar nam bo prav prišel ne toliko za infrastrukturo, kolikor mogoče za ljudi, za kakšen resor še odpreti nov, ki ga mogoče potrebujemo za dodatne, za kakšen dodatni ljudski faktor. Tako da, se pravim, to je seveda dodatna lepa skrb, ampak ni pa ključna. Ni članska reprezentanca edini produkt, ampak največji nogometne zveze Slovenije, ste direktor vseh reprezentančnih selekcij oziroma vseh reprezentanc. Videti je tudi v mladi reprezentanci napredovanje, kako je nižje, kako je v drugih pogonih v 21, v 19 in še kadetska reprezentanca. Moram reči, da letos se nam je na koncu leta celo tako dobro poklopil, da je v bistvu zelo težko karkoli več v mlajših selekcijah rezultatsko narediš, tako da v 21 je s Francozi isto točk na prvem mestu, 19 se je uvrstila na elite round, v 17 tudi, s pomlad so bili v 17 tudi na evropskem prvenstvu. Tako da ja, nek sistem je postavljen, bivši reprezentantje so postali, so odrasli, so postali treneri, izobražujejo se, napredujejo tudi oni in rezultat imamo. Govorite o Miletu Ačimoviću, pa Tončiju Žlogarju, Radosavljeviću, pa Brečku. Kakšna je povezava mlajših selekcij? Naj bi igrali po enakem sistemu, imajo proste roke? Ne. Mi nismo tako velika reprezentanca kot recimo Španija, da imaš tak izbor vrhunskih igralcev in oni lahko eno šablono igrajo vse reprezentance. Mi z generacijo v generacijo imamo pač par talentov ekstra in te moramo vklopiti v nek sistem, ki je po Sloveniji zelo znan. Mi vsi v Sloveniji ne bomo igrali nikoli tika tak, ampak bomo vedno mogli z defenzive gledati, govorim na evropskem nivoju, ali je to klub ali pa to reprezentanca. Tako da vsak selektor ima proste roke, vsak izbira se s tem po igralcih, ki on misli, da lahko igrajo in prinesejo rezultat. Če gremo še v ta del, kaj pa lahko prva slovenska nogometna liga, mladinska liga, ki je podaljšana za leto do 19. leta, prispeva še k dodatni gradnji slovenskega reprezentančnega, prej mladega, pa potem članskega nogometa? Naša liga je pač vsem da priložnost mladim igralcem, upajmo, da velik slovenskim mladim igralcem. Seveda brez klubov mi reprezentantov ne moramo vzgojiti in tudi klubi imajo tukaj svojo, smo hvaležni klubom, da res dobro sodelujemo in da tudi proizvajajo ogromno reprezentantov mladih in tudi pol. Mi bomo probali še naprej klubom povečati finančna sredstva, zdaj viri, bomo videli, kje jih lahko še dobimo, še več, kakor dajemo. Tako da to sodelovanje je iz leta v let boljše, seveda imamo kakšne zaplete, kdaj, ampak to je sestavni del nogometa. Ampak sodelovanje z večino klubi je pa, kar se tiče in igralskega kadra, v poklic v reprezentanco in tudi nogometna zveza in uprave klubov, super. Če zaključiva s članskim nogometom, veliko uspeha, pravega žreba v soboto v Hamburgu in potem uspešno tekmovanje. Miran Pavlin, direktor reprezentanc nogometne zveze Slovenije, tudi junija v Nemčiji na Euru, za Slovenijo spet po 24 letih. Hvala lepa, pa tudi želim vam lepo poročanje iz evropskega prvenstva.